po imeni Očeji, Sina i Duha Svetoga. Amen. Ja verujem v jedno Bogu, Oče samoga Otca mi, Stvoritelja neba i zemlje, i v Jezusu Kristusu, Sinu njegovom jedinom Gospodu našem, ki se je poprijel Boga Svetoga, narodu svega Devica Marija, Bogu je krvo, pod Poncijem Pilatusom, razpetje, mravje, pokopanje, stavku je dol na pekla, na tretji den je od mrtvih vstanu, stavku je v nebesa, tam se bine resnici in pravu česta moga očega, on je pride saudi žive i mrtve, verujemo svetu Mariji, svetu krščansko, katoličansko, matere cerkve, svetu počinsko, treje potuščenje, treje bolestanenje, išite veki večni, amen. Oče naš, ki si v nebesaj, sveti zemlji tvoja, priigrala se tvoja, bodi vola tvoja, kot na nebi, tak in na zemlji, kruha našega vsakdanjega, daj nam ga dnes, oprosti nam dolgi naše, oči mi oproščamo dolžnikom našim, in ne vedej nas odskrišavanja, ne osvobodi nas od hudega, amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satelja tvojega Jezus, ki nam razum presveti. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši, amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satelja tvojega Jezus, ki nas spomin ukrepi. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši, amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satelja tvojega Jezus, ki nam bo pobogša. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši, amen. Vita bodi Bogu, Oči, Sini, svetom i divi, kak je bila v začetek, kak zdaj nas veke. O Jezus, odpusti nam naše greje, odbrni nas peklinskoga ognja i pripelaj v nebesa vse duše, posebno pa tiste, še so najbolje potrebne tvojega smilenja. Oče naš, ki si v nebesaj, sveti zemlji tvoja, pridi kraljestvo tvoja, bodi vola tvoja, kot na nebi, tako i na zemlji, kruha našega vsakdanjega, daj nam ga dnes, oprosti nam dolgi naše, kot i mi oproščamo dolžnikom našim, in ne vedej nas v iskušenje, nego oslobodi nas od hudega. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satelja tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pa odpotuje. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši, amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satelja tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pa odpotljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši, amen.
Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebo, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veli smrti noši. Amen. Zdrava bojte Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veli smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satele tvojega Jezus, ki je za nas krvavi pot potljuju. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Vidika bodi Bogi oči, Sini i Sveto medvi, kog je bilo da začete tog zloj na svete. O Jezus, odpusti nam naše greje, odvrljuj nas preklinskoga urnja in pripelej v nebesa se duša, posebno pa tista, ščere so najbolj potrebne tvojega smilenja. Oče naš, ki si v nebesa, sveti se mi tvoja, pridi kraljestvo tvoja, bodi volja tvoja, kak na nebi, tak i na zemlji, kruha našega vsakdanjega, daj nam ga dnes, opusti nam dolgi naše, oči mi opuščamo dolžnikom našim i ne pelaj nas v iskušavanje, ne oslobodi nas od hudega. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satele tvojega Jezus, ki je za nas vlečivani bil. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen.
Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagosloven je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagosloven je srce tvojega, Jezus, ki je za nas bičivanje bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj i v veri smrti naši. Amen. Dika boli, bavlji oči, sini, svetu mi duji, kak je bila v začetki, tako za nas sveja. O Jezus, odpusti nam naše greje, odvaruj nas pekleskoga ognja i pripelaj v nebesa vse duša, posebno pa tiste, štere so najbolj potrebna tvojega smirenja. Oče naš, ki si v nebesaj, sveti se mi tvoje, pridi kraljestva tvoja, bojdi vola tvoja, kak na nebi, tak i na zemlji. Kruha našega vsakdanjega daj nam gnezd, odpusti nam dolge naše, kak i mi odpuščamo dolžnikom našim. I ne pelej nas v iskušavanje, ne oslobodi nas od hudega. Zdrava boj ti, Marija, miloške si puna,
Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milostja si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sadje tvojega, Jezus, ki je za nas trnom koronani bil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Dika bodi Bogu Oči, Sinu i Svetom i Duhu, kak je bilo v začetku, tako je na svete. O Jezus, odpusti nam naše greje, odvrni nas peklenskoga ognja in pripelej v nebesa vse duše, posebno pa tista, še so najbolj potrebna tvojega smirenja.
Oče naš, ki si bo na nebesah, sveti se ime tvoja, pridi kraljestvo tvoja, bodi volja tvoja, kot na nebi, tako in na zemlji. Kriva našega vsakdanjega, daj nam ga danes, odpusti nam dolge naše, kot i mi odpuščamo dolžnikom našim. In ne pelej nas v iskušenje, ne oslobodi nas od hudega. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljena satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moli Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milosti si polna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satera tvojega Jezus, ki je za nas težki grešni vso.
Sveta Marija, moli Boža, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Dika bodi Bogi oči, Sini i Svetu mi dvi, kak je bil zaštitr, tak zdaj ne sveja. O Jezus, odpusti nam naše greje, odbaruj nas peklinskoga ognja in pripelaj v nebesa se duša, posebno pa tista, šere so najbolje potrebna Tvojega smilenja. Oče naš, ki si v nebesah, sveti se mi Tvoja, pridi kraljestvo Tvoja, bodi volja Tvoja, kak na nebi, tak i na zemlji. Kruha našega vsakdanjega, daj nam ga dnes, opusti nam tudi naše, kak i mi opuščamo dolžnikom našim, in ne pelej nas v iskušenje, nego oslobodi nas od ljudoga. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sada tvojega Jezus, ki je za nas križali bil. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satela tvojega Jezus, ki je za nas križani bil. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satela tvojega Jezus, ki je za nas križani bil. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satela tvojega Jezus, ki je za nas križani bil. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagosloven je satela tvojega Jezus, ki je za nas križani bil. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je satela tvojega Jezus, ki je za nas križani bil. Sveta Marija, moli Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je satela tvojega Jezus, ki je za nas križani bil. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je satela tvojega Jezus, ki je za nas križani bil. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj i v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satela tvojega Jezus,
ki je za nas križa ne bil. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je satelja tvojega Jezus, ki je za nas grižani bil. Sveta Marija, moti Božja, moli za nas grešnike zdoj in v veri smrti noši. Amen. Dika bodi Bogi oči, sini in svetovi dvi, kak je bila v začetki to zdoj nasleja. O Jezus, odpusti nam naše greje, odbari nas pekelskoga ognja in pripelaj v nebesa vse duše, posebno pa tista, štere so najbolje potrebna tvojega smilenja. Pomenim Česi, Nadija, Svetoga, amen. Valam bodi Jezus Hristo. Na sebite, amen.